Lepo pozdravljeni in dobrodošli v družbi vseh, ki nam je mar za gibanje in posledično tudi za zdravje. Staranje za športnika ne pomeni neizogibno, da bo postajal počasnejši, še manj pa, da mora športne copate obesiti na klin in se posvetiti zgolj počasnim sprehodom in negovanju trave na domačem vrtu. Tudi te besede Joea Frila so me spodbudile, da v studiju gostim ultramena Mira Kregarja. Miro, živjo. Ja, dobro dan želim. Namesto na Havajih, ki je značilno stalnica tega obdobja, zdaj v Kamniku. Imate kakšne podatke z Havajev? Torej, na Havajih so razmere približno enake kot tukaj v Sloveniji. Vse je pod znamenjem obrambe proti COVID-u, tako da prireditev ni, triatloni so vsi odpovedani, tako Ironman kot Ultraman, in ljudje živijo približno tako kot tukaj z omejitvami. In vse preloženo na kasnejše obdobje. Vse je preloženo za eno leto na naslednjo jesen, na naslednji november. Upajmo, da boste takrat tudi vi v družbi tistih najboljših triatloncev znova tudi zastopali barve Slovenije. No, v Sloveniji veljate za pionirja triatlona. Aktivni ste od prvega triatlona v Sloveniji leta 1984 na Bledu. Šestkrat ste stali na stopničkah svetovnega prvenstva v Ultraman triatlonu na Havajih. Leta 2013 ste postali tudi svetovni prvak. Dvakrat ste zmagali na najvišje ležečem triatlonu v Peruju. Leta 1997 bili peti na Ironmanu v Braziliji. Leta 1995 ste ekipno osvojili bronasto medaljo na evropskem prvenstvu v dolgem triatlonu. Leto prej končali solo projekt najdaljšega triatlona na svetu na petkratnih Ironman razdaljah in se z dosežkom upisali v Guinnessovo knjigo rekordov. Leta 2015 ste pri 53 letih ob obeležitvi postavitve Aljaževega stolpa odtekli traso od Ljubljane na vrh Triglava, kar je 84 km in 3000 metrov višinskih. Ob vsem tem pa ste še ustanovitelj in predsednik tri sport kluba v domačem Kamniku in trener mladih triatloncev. To je le delček vaše zares pestre športne kariere, ki pa je še ni konec. Ja, torej, bi kar pozabil, če bi mogel sam to našteti, bi kaj pozabil sigurno. Ampak res, to je le delček vsega. ja. Pa se bom uprl samo na ta zadnji del, na zadnji vaše ugotovitev, upam, da še ni konec. Ne, zagotovo ne verjamemo v to. Kaj, Miro, pomeni staranje z vašega vidika? Nekako nadaljevanje tega, kar pravite, ni še konec? Seveda ne. Ja, torej, po defaultu v triatlonu let ne štejemo, ker se počutimo vsi čili in zdravi in več ali manj tudi hitri. Tako da, kolikor se le da, se ukvarjamo s tem tremi športi, ki so nam najljubši in ki v bistvu tudi tako strokovno utemeljujejo zdravost gibanja, ne? In skrbi za celo telo. Se pravi, pri plavanju krepimo roke, pri kolesarjenju in teku uporabljamo noge, vse pa aerobni sistem krepi in tako da v bistvu je to zdrav šport, ki se lahko ukvarjaš do pozne starosti. Ja, pa ste to vedeli že na začetku svoje kariere, da je triatlon tako zdrav šport in ste zato pravzaprav izbrali prav ta šport. Odkot vam motivacija pravzaprav za konkretno triatlon? Ja, ne, takrat na začetku pa tega nismo vedeli. Jaz sem začel, ko sem prišel v služenje vojaškega roka, nekje 82. leta je bil en članek v Mikijevem zabavniku z teh za havajskega Ironmana in ta slika in ta članek je mene tako prevzel in sem rekel, to je pa nekaj zame in sem začel takrat plavati. Bil sem prej tekač in smučar, sem potem začel še kolesart in pa plavati in čez dve leti, leta 84 pa je bil na Bledu že prvi triatlon in sem se ga udeležil, zasedel tam absolutno nekje 35. mesto, se mi zdi. Potem leta 85, leto kasneje, pa sem bil absolutno že peti, tako da zadeva se je prijela tako pri meni kot v Sloveniji in potem so se triatloni nadaljevali na slovenski sceni, mi pa smo začeli hoditi tudi ven dirkat. Tudi slovenski triatlon, torej zunaj slovenskih meja, ja. Takrat še jugoslovanskih. Tako. Ja, ljudje smo ustvarjeni za gibanje, za ustrajno, živahno gibanje in za prav takšno, kakršno je potrebno pri vsakem športu.
staranje sva že omenila, torej ne čutite nič, kar koli je povezano s staranjem? Ja, torej... Oziroma, kar slišite od drugih ljudi, da se starajo, kakšne občutke imajo ob tem, vi tega ne občutite? Ne, torej nimam nobenih problemov, zaenkrat se sem pa tja pojavljajo kakšne poškodbe, ampak še to se mi zdi, da je bilo več poškodb tam v okoli 40. leta, kjer smo mogoče celo bolj intenzivno trenirali, večji so bili naši cilji in tako dalje. Potem pa počasi spoznaš, da je treba upoštevati razna načela, kot so primernosti, posobnosti in tako dalje, se tega držiš, nisi pod takim presingom več in tako da zadeva gre brez problemov. Mogoče opažam malo, da rabi malo več regeneracije po kakšnem napornem treningu. Težko bi zdaj zelo intenzivne postavil v 3-dnevni vrstni red, rabiš dan počitka vmes, ampak generalno gledano pa še vedno lahko upravim, ne vem, 5 ur kolesa ali intenzivni trening na štadionu, 10x 1 kilometer teka ali kaj takega, to pa ni problem. Z enakim zadovoljstvom? Z enakim zadovoljstvom, mogoče so časi malo počasnejši, ampak glejte, svoje svojemu. Ja, ko si mlad, si tudi kondicijsko bolj izkušen, govorim na splošno, oziroma kondicijsko bolje pripravljen, izkušen pa manjka, ne? In te pridejo z leti. Kako ste vi spoznavali triatlon, kaj vam je manjkalo na začetku, kaj veste danes, bi danes morda naredili kaj drugače kot v mlajšem obdobju? Ja, sigurno. Jaz se spomnim, leta 1993 sem šel teč v švicarski Bil, tam je znameniti 100-kilometrski tek in sem bil v bistvu popolnoma nepripravljen. Če se bi danes lotil tega podviga na 100 km teč tam v Bilu, bi se sigurno pripravil dosti bolje, mi ga tudi odtekel, tam pa sem po 80 km potem odstopil, ker smo bili pač neizkušeni, nismo vedeli, kako trenirati, nismo vedeli, kako jesti, se prehranjevati, ne, se včasih zjutraj nazaj zajtrk pojedel 2 jajca in potem šel na intenzivni tek ali razne te zadeve, ki so nam zdaj več ali manj dostopne, a veš, takrat to nisem imel kje prebrati. No, pa kako ste vseeno prišli takrat do informacij ali pa tekom kariere? Odkot vam informacije? Ja, veliko je bilo ustnega izročila, potem smo črpali od športnikov, tekačev, kolesarjev in plavalcev, ne. Tudi vaša brata Majcen sta plavala dolge proge tiste čase in enkrat sem šel celo gledati na enem otoku, sem bil na dopustu, a Cresu, ne spomnim se. Stari grad Hvar, verjetno. Mogoče, da. Torej, iskali smo izkušnje, kjerkoli se je dalo. Janez Penca je pisal, je prevajal vrhunski dosežek, tam je bil, to je bil največji vir strokovnih informacij o teh vrhunskih dosežkih. Sedaj pa to, kar te zanima, enostavno tipkaš na Google in stric Google ti pove vse. Ampak je vseeno previdnost potrebna. Ja, vsekakor je pa treba potem to sprobati, če tudi pri tebi deluje. Ljudje, se pravi, prvo pravilo pri teh testiranjih je, kar se prehrane tiče, da nič ne smeš testirati na tekmovanju. Ne? Ti moraš prej narediti približno enak trening, kot bo potem tekmovanje in tam sprobati vse te razne gele, če ješ kaj novega, ploščice in tako dalje, ker pridejo ljudje, tam nekaj kupijo, pridejo na tekmo in potem imajo težave z želodci in s prebavnimi motnjami na sredi tekmovanja. To so začetniške napake, ki se generalno pa potem ne delajo. Ja, generalno se je ta začetniška napaka zgodila tudi meni na Ljubljanskem maratonu. Prvič v življenju preizkusila gel in potem seveda slabost tik pred ciljem. A ja? Ampak, ja, to je življenje. Ja, nekako, če želite napredovati, želite oziroma morate biti tudi na nek način poskusni zajčki, kot ste dejali, vse to preizkusiti pred tekmovanjem. Tako. V bistvu se učiš na napakah. Če zmagaš oziroma če imaš uspešen nastop za sabo, se nisi nič kaj bistvenega naučil. Ne? Če pa nekaj ni šlo, takrat pa potem razmišljaš za nazaj, zakaj ugotavljaš, probaš zdefinirati, kaj vzrok napake, ki si jo naredil in potem od tega se pa potem naučiš. Na porazih se učimo, ne na zmagah. Na porazih, na napakah. Ja. Če jih znaš pravilno sprejeti, seveda. Sigurno. Kakšen je torej recept, da ostajate tako čili v teh letih oziroma tako mladostni?
Ja, torej, moje tako pravilo je že vsa ta leta, da vsak dan moraš narediti nekaj zase. Ne? Vsak dan, ni počitka. Ja, dober. Ni cheating dneva. Ja, tako. Ali hoja po stopnicah, ali s kolesom v trgovino, ali kaj podobnega. Ne? Nekaj je pač treba narediti. Če nimaš časa, 20 minut intenzivnega teka, petkrat v klanec, če imaš pa več časa, da celo popoldan pa se usedeš na kolo in se peleš 3 do 5 ur recimo. Ne? Ampak tega ne smeš, ne rečem, vsaj vsakih 14 dni sigurno pride kak dan, ampak načelno, ali pa če je slabo vreme, da bi ne vem, silil v nekaj nemogoče pogoje, ampak to je v bistvu tako vodilo in če se tega držiš, potem si vse skozi na nivoju. In pripravljen. Tako. No, raziskave tudi kažejo, da je starostni padec zmogljivosti zelo povezan s tem, kako smo bili aktivni v mlajših letih. Se pravi, kar gradiš, potem ostane na nek način. Ja, ja. Čeprav moram reči, ko gledam pri primerjavo, recimo pevce, ne, tam neki Alfi Nipič je star 70 let, Oliver Dragojevič je umrl pri 80-ih, še vedno hodijo na koncerte, še vedno pojejo. Športniki, ki so enkrat stari 70 let, oni lahko še tekmujejo za teh svojih, ampak morajo pa zato dosti več prigarati. A ne? Tle se pravi vzdržljivost, telesna pripravljenost, en teden še ostane na istem nivoju, to se v bistvu samo spočiješ. 14 dni se pa že začne lomiti. Potem, če 14 dni nič ne delaš, pa se že pozna in potem 3 tedne, recimo vsaka bolniška po enomesečni odsotnost s treningov, se rezultira na potem, moraš začeti graditi na novo. Ne? Tako da tle smo športniki v primerjavi s nekimi kulturniki, smo hendikepirani, kar se tega tiče. Ne? Moraš res redno vaditi in biti priden in potem se zadeva pelje naprej. Če nastopi pauza za mesečno, izgubiš. 2 mesečna, bo spet začel, ampak moraš začeti v bistvu znova, ne, ampak toliko graditi. Toliko težje je začeti. Toliko težje je začeti, ja, potem. Se pravi, se vidi tudi v tem primeru, kako dolgo je treba graditi in kako hitro lahko potem podreš. Ena bolezen pobere veliko moči in znova je treba začeti od začetka. In gre sezona, ne? To je, se pravi, sezona traja tam tistih par mesecev, preko poletja, naprimer od maja nekje do septembra, ok, eni dirkamo še novembra, ampak če se ti vmes nekaj podre, je sezona mimo, ne? Potem lahko spet počasi znova začneš šele za naslednjo. No, še ena taka zanimiva, če vadimo počasi, če tudi dolgo, bo naša zmogljivost z leti padala hitreje, kot če vadimo hitro in naredimo pri tem morda kakšen kilometer manj. Se pravi, intenzivnost je zelo pomembna. Vsekakor. Tle mislim, da je pa moja prednost pred, jaz sem zdaj le te age group nastope, kakšno medaljo osvojil na svetovnih in evropskih prvenstvih v svoji starostni kategoriji. Ja. In vsekakor je pa moja prednost ta, da sem pa trener mladinske ekipe, ki pa mladinci seveda pa vadijo krajše razdalje in hitrejše. Ne? Se pravi, je več podarka na intenzivnosti in če jaz delam z njimi, sem vse skozi delam te vrste treninga, ki me pa potem loči od ostalih mojih fantov, mojih let, ki pa tega ne delajo, ki so sedejo na koloni se 3 ure, lepo v coni 2 odpeljejo. Jaz se pa mogoče peljem uro manj, ampak po tega pa 20 minut zelo, zelo hitro, ne? In tle je pa potem ta razlika. Torej, hitrosti ne smemo zanemarjati. Seveda, hitrosti ne. Pa kako pravzaprav določimo tisto pravo mero? Vseeno je posameznik sam zase v športu in more prilagoditi sebi tudi trening. Kako poslušati telo morda, zagotovo, no? Ja, ja. Spremljati napredek, kako določiti pravo mero? To pri nas ni tako težko, no. To je, v bistvu imamo, mi starejši imamo že eno tako varovalko, da rdeča lučka posveče, preden se pride do okvare. Kaj je to rdeča lučka? Ja, da veš, da zdaj je pa, fantje, zdaj pa tole dost, pa imamo mi na eno pivo rajš. Ne, tako da se ne preteraš, ne, še preden pride do kakšnih resnejših težav.
Tako da z izkušnjami tudi to pride, da veš kdaj je dovolj. Ne? Se pravi, tudi ja. Pamet vključiti, tako. Ne zgolj tisto norost, tako. Mladostno. Ja. Potrebno je torej doslednost, smo rekli, predano spoznavanje in učenje telesa, da se ohranja tudi ta športna svežina. Se pravi, poslušati sebe. Ja, poslušati, seveda. Je pa še vedno se pa prijaš do neznanih. Jaz, ko sem tekel pred, to je zdaj že 5 let, tale tek od Ljažev do Ljaževa stolpa, mm-hmm. z Ljaževe rojstne hiše iz Medvod, me je zelo skrbelo, kako se bom obnašal po 60 km, ko bom pritekel na Pokljuko, potem še na vrh Triglava. Izkazalo se pa tako, da v bistvu nisem imel sploh nobenih problemov. Prebil sem superge, v take bolj za trail varianto, in je šlo po skalah in tudi hoja navzdol, ki me tudi čas skrbi. Tudi navzdol je šlo tako, ampak sem se pripravljal sistematsko, hodil na Svet Primož, na Veliko planino in tako dalje. Se pravi, če se znaš pravilno pripraviti, prebiješ marsikateri zid. Ja. Če ostaneva kar pri tem ekstremnem primeru 84 km, 3000 metrov nadmorske višine, eno je priprava na takšen dogodek, drugo pa je regeneracija. Koliko časa je potem potrebnega, da pridete k sebi po takšni preizkušnji? Ja, torej ponavadi so po takšnih ekstremnih obremenitvah regeneracija traja okrog 1 meseca. No, triatlonci pa imamo to prednost, da obladamo 3 športe in tle je plavanje tisti šport, ki nas potegne, ki nam skrajša to dobo regeneracije, ker s plavanjem se v bistvu dosti hitrejše regeneriramo, ne obremenjujemo nog, se pravi delajo roke in pa celo telo in se zadeve izvedejo dosti hitrejše, tako da če po takem dogodku, če redno plavaš, vsaj po 20 minut na dan, pol urce, si v bistvu si po 14 dneh regeneriran enako, kot bi bil brez plavanja po 1 mesecu. Pa masaže? Tudi masaže, seveda. Pridejo poštev. Ja, tako, ja, seveda. Praktično, ker gre za 3 športe, tudi če je neka poškodba, ni izgovorov za prenehanje biti dejaven. Ja, sej za triatlonce je pa to večni problem, ker nimamo, v bistvu, če ne zboliš, potem z raznimi poškodbami ni izgovora za počitek. Mm-hmm. Ker če tekač ima težave za hilovo tetivo, ne more teči, ne more trenirati. Mi pa še vedno lahko plavamo oziroma vozimo kolo. Če plavalca boli rama, je spet na suhem, mi pa še vedno smo lahko na kolesu na ledu. Torej, mm-hmm. ni upravičila za počitek. Miro, spomnim se 80-ih let, ko je bil recimo posameznik, tekač na cesti, kar nekako čudak v očesih oziroma v očeh mnogih. Potem so začele množice ljudi teči. Kaj pa vi kot triatlonec zdaj in morda še v malce starejših letih, bom rekla 50+, ste morda v okolici čudak, da se ne ustavite, da počnete venomer, da lovite skoraj da ne samega sebe. Ja, torej, točno tako, kot ste rekla. Ne? Včasih so te čudno gledali, če si tekel. Ne? Mm-hmm. Zdaj pa se ve, da vsi že tečejo, no, tudi tam po vaseh, ne zgolj po mestih, vsi se jeseni pripravljajo, avgusta, septembra na Ljubljanski maraton in tako dalje. Tako da triatlon je pa v bistvu stopna višji. Vsej v triatlon pridejo vsi bivši tekači, ki vidijo nek izziv, ki odtečejo 10 km, 21 km, 42 km in se reče, kaj pa sedaj, aha, tle imamo pa triatlon in tle so pa spet sprint triatlon, olimpik, polovični Ironman, cela distanca in tako dalje. Tle so spet novi izzivi, tako da jaz mislim, da zdaj slovenski narod je toliko osamozaveščen, da to sprejema in da je to v bistvu, te gledajo ljudje tako malo z navdušenjem, ne, mm-hmm. ne z omalovaževanjem, kaj mm-hmm. nimaš drugega za početi, zdaj pa to delaš. Ja, ne? Je pa potreben nek čas, da tudi narod kot tak dojame ja. Neko dejavnost, ki morda nek posameznik vidi, se vidi v tem, prepozna, morda zazna to idejo tudi v tujini, kakorkoli že potreben je čas. Vsekakor, ja. Mislim, da smo Slovenci zelo dojemljivi za to in da znamo tudi spoštovati. Imamo seveda tudi
dobre primere, primere dobre prakse, kot so, kot so recimo sedaj kolesarski uspehi in tako, tako dalje. In seveda, in mislim, da to sprejemamo s odobravanjem, ne z, ne z kritiko. Posamezniki pa so tako ali tako poznani kot vzdržljivi, ustrajni in to ob koncu prinese rezultat. Tako je. Miro, ja, nekaj sva že rekla na temo izzivov, discipline v triatlonu so različne, pa vseeno, kakšen je še vaš osebni izziv, življenjski? Vemo, ste na nek način tudi inovator z recimo vajetmi za učenje, smučanja za otroke. Imate morda še kaj takega v mislih? Kakšno inovacijo? Otroške smučarske vajeti smo, smo, sem izumil pri leta tam nekje 94-95, ko je imela prva hčerka Liza 2 leti in se je postavil na smučke. Potem pa je ta zadeva tekla tako, da je prišla v nacionalno šolo smučanja in ljudje so to uporabljali, prodali smo 15 tisoč komadov tudi po Avstriji, Italiji in Islandiji. Tako, ja. Tako da pa na snegu smo prebili dneve in dneve, ne? To je bilo lepo, lepo obdobje. Glede planov pa zdaj so te... Kakšen tek po Sahari, tako kot ste ga opravili v reklamnem spotu. Aha, za, za Peugeot, ja, ta, ta reklama je bila zelo uspešna. Torej, teh izzivov zdaj gre vse, recimo zdaj so popularni te trail teki, ljudje se vračajo nazaj k naravi, torej, mnogo je še zadev, ki, ki so zanimive, ne? Ker, se, ker so pač se, se izmišljajo ljudje nove in nove. Moj konkreten izziv zdaj je pa v bistvu bolj organizacijski in sicer naslednje leto, letošnje leto bi mogel že odpreti challenge Bled, ne? Se pravi serijo triatlona na svetovni ravni. In smo ga predstavili na naslednje leto, tako da to je zdaj moje preokupacija. Preokupacija, delo, ki jo sicer delam že tudi 20 let, ne? Že 2001 sem začel z organizacijo, se pravi, duatlona v Kamniku, s klubom Trisport Kamnik, to delamo zdaj že 20 let in smo organizirali preko 50 do 60 tekmovanj vsako leto, približno 2 do 3. In upam, da bomo tako tudi še nadaljevali. Miro Kregar, najlepša hvala za obisk, za vse besede, ki ste jih delili z nami. Pionir triatlona v Sloveniji, lahko rečem, da tudi pionir vseh tistih, ki obračamo staranje v svoj prid. Hvala torej še enkrat. Hvala tudi vam za povabilo in želim vam še obilo zadovoljstva pri na športnih terenih. Hvala lepa in enako, hvala pa tudi vam za vašo prisotnost, ostanite zdravi in razgibani, poskrbite za zdrav duh v zdravem telesu ali pa moje za um na krilih srca. Srečno!